vodstva u tem trenutku s točko prednosti. To, kaj bi iz njegovega nastopa izpostavil, kaj nas čaka? Predvsem drugačen se skok kot pri ostalih, namreč zaključuje s trojnim skrčenim saltom nazaj, ki ga dokaj redko videvamo, čeprav ni tako, rekel, lahek se skok, mogoče je celo podcenjen se skok v primerjavi z dvojnim iztegnjenim saltom z dvema obratoma. Tu sedaj kombinacija, zvinka z obratom in tako v Yamavakija, Stalder z obratom, pa Endo z obratom, obrneni podprijem, pa še Veletoč, obrneni podprijem. No, glede na to, da pri se skoku ne pričakujem nekih posebnih težav z boki v višini orodja. Zato je se skok bistveno z večjo amplitudo glede na višino in trajanje leta. To bi seveda sedaj morala biti prva petnajstica, gladko presežena. Potem pa še čakamo na nastop Piaseckega, Durloja, Zonderlanda in Vernjajeva. Torej, štirih tekmovalcev, ki so v preteklosti že pokazali obilo znanja na drogu. Vernjajev morda še z nekaj rezerve tudi v kvalifikacijah. Epke, Zonderland, vselej atraktivn. Tudi Durlo, drugi nizozemec. Ja, ni 15-tica, ni padla. Moram priznati, da sem pričakoval.